pozdravljeni. V tednu, ki je za nami, smo le dočakali osvežitev, ki pa ne bo trajala dolgo, saj naj bi bil po napovedih vremenoslovcev pred nami spet vroč poletni teden. Tako nam ne preostane drugega, kot da si privoščimo vsak svojo osvežitev. V Kranjski Gori so jo v soboto našli v jezeru Jasna, o čemer med drugim poročamo v današnji kroniki tedna. Zapeljali smo se tudi z novim turističnim avtobusom, ki je v soboto vozil tudi potnike na jubilejni 30. večer na vasi na Dovje. Jezero Jasna je ena najprepoznavnejših točk Zgornjesavske doline. Nekoč je bila znana tudi kot kopališče. V Kranjski Gori si prizadevajo, da bi kopališče ponovno oživili ter domačinom in gostom ponudili osvežitev v poletni vročini. Prvi korak k temu je bila postavitev pomolov in stolpa, s katerega je bil v soboto narejen otvoritveni skok. Špica! Zadovoljni! Prvi korak v Jasni, prvi skok, vtisi odlični. Sonce je šel za vitran, za goro naših sanj. Če veste, kako, kaj sem s tem hotel povedati, mislim, da so koraki te, ki nas čakajo, teži, bolj komplicirani, dražji, ampak jaz mislim, da se da tudi z majhnimi finančnimi sredstvi, s srcem, z voljo, s pridnostjo narediti čudovite zadeve. Sicer pa sama vidite, da je v Jasni danes, ki ni najbolj to podan, sigurno 1000 ljudi. Jaz mislim, da je to prava alpska plaža, ki bo konkurirala prav v kratkem tudi Šopcu, pa še kakšen v drugem jezerčku, tle okrog in kaj naj rečem. Jaz verjamem v Kranjsko Goro in v ljudi v Kranjski Gori, pravzaprav vse naše občane od Mojstana do Ratač, in sem prepričan, da bomo siguren skupaj zmogli velik in to v kratkem času. S tem se ureditev Jasne še ne zaključuje. Plani so smeli, koraki tečejo, projekti se rišejo, v glav moj ure od idej. Vesel sem, da so mladina, da je mladina zadovoljna, da vidijo, da je prihodnost v naših krajah, če bomo le držali skupaj. Planov je ogromno, tako kot sem rekel, z temi klasičnimi koraki, ki se v vsako občin morajo dogajati. Moramo nadaljevati seveda pa zraven delati nove stvari, nove ideje. Mojstrano moramo razvijati vzhodni del doline. Imamo velike potencijale z gorskim turizmom, v planu imam dve planinski, težki, zavarovani poti v Grančišču, v Vodniško rt. Vse to povezano z avtobusom, ki že vozi skozi dolino, katerega so si naši občani že uspeli in upam, da že ogledali. Mislim, da bo to velika dopolnitev na Dovjem, seveda kmečke turizme, poudarjati ta vaško jedro, pa v Martuljku vsekakor bi si želel ponovno kempa s kakšnemu dobremu toplejšnemu bazenom, kot je tukaj, pa razvoja gospodarstva tudi v tem delu med Martuljkom in Kranjsko Goro. V Kranjsko Goro seveda, lejte, imam toliko idej, da od Vitranca za nami, do Pišemce pod nami, do Erike na gor proti Vršiču, Triglavskega narodnega parka, sodelovanja z njim, pa v Podkorenu seveda tipično vaško jedro nadgraditi, poštimati, mu pihant novo energijo v Ratečah, tekaški turizem, pač smučarski turizem, izkoristiti planico, dodajati nove zgodbe in prepričati Slovence, da smo number one. V zadnjem času smo že veliko govorili o novi pridobitvi kranjskogorskega turizma, novem turističnem avtobusu. Minuli teden je avtobus popeljal prve potnike.
Na krstno vožnjo od Kranjske Gore preko Podkore na Dorateč je avtobus popeljal kar kranjskogorski župan Janez Hrovat. Avtobus so za dobrih 40 tisoč evrov kupili v Amsterdamu in ga preuredili tako, da potnikom omogoča panoramski ogled krajev Zgornjesavske doline. Avtobus je prirejen za prevoz turistov oziroma za panoramske vožnje. Ma stekleno streho, ki se da odpreti in avtobus spremeniti v kabrioletsko varianto. Tak avtobus je v Kranjski Gori vozil že leta 1930 in sicer proti Bledu in v bližnjo Avstrijo na preraz Grossglockner v turistične namene, tako da mislim, da je to samo en nadaljevanje te zgodbe, pa po drugi strani korak v nove časa. Da je pa samo vožnja po dolini še bolj zanimiva, avtobus poleg panoramske strehe omogoča tudi GPS vodenje. Mi smo posneli v več kot štiri različne jezikovne skupine, tako da bo se v bistvu obiskovalci lahko v svojem maternem jeziku poslušali znamenitosti, tako naravne kot pa kulturne, ki jih naša dolina ponuja. Trasa poti vključuje več kot 10 najzanimivejših turističnih znamenitosti turistične destinacije Kranjska Gora. Trasa poti bo potekala nekako izpred Tica v Kranjski Gori, potem bomo šli skozi samo Kranjsko Goro, naprej proti Gost Martuljku, Mojstrani do Slapa Peričnik, nazaj do Dovja. Ustavili se bomo tudi pri kampu Kamne, pri spomeniku Jakoba Aljaža in se potem vrnili nazaj skozi dolino, mimo Martuljka Kranjske Gore, potem pa obiščemo še ta zgornji del doline, torej vas Podkoren, Rateče, Planico in se vrnemo potem mimo Zelencev do Jasne in nazaj v Kranjsko Goro. En tak krog bo trajal približno 2 ure pa pol. Vozovnice bo mogoče kupiti na prodajnih mestih po vsej Zgornjesavski dolini, ki so označena z nalepko turistični avtobus. Cena vozovnice je 9 evrov, za občane Kranjske Gore 4 evre. Avtobus bo namenjen predvsem povezovanju krajev v naši občini od Mojstrane do Rateč. Avtobus bo namenjen turistom, tako kot tudi našim prebivalcem. Letošnjo sezono oziroma prvo leto obratovanja bomo tudi ponudili brezplačen prevoz vsem upokojencem in študentom ter dijakom. Zglasiti se morajo na vseh prodajnih mestih in dvigant karte z potrdilom o šolanju oziroma o pokojnini. Avtobus bo do konca avgusta vozil vsak dan med 9 in 18 uro, od septembra pa le ob koncih tedna. No, turistični avtobus je bil v akciji tudi v soboto, ko je na Dovje, na tradicionalni večer na vasi, pripeljal potnike iz doline in tudi z jeseniškega konca. Večer na vasi na Dovjem je letos doživel jubilejno izvedbo, saj so ga pripravili že 30-tič, tako da dobre volje res ni manjkalo. Jubilejno etnološko prireditev so popestrili folkloristi domačega kulturnega društva. Na zabaven način pa so ob triglavskih zvonih prikazali tradicionalno žganje kuho. Torej, 30. jubilejno prireditev večer na vasi smo pripravili na en res poseben način, namreč tokrat je sodeloval 30 prostovoljcev in vsak od njih je pripeljal še 30 prijateljev. Najmlajši, ki danes tukaj dela, je star 7 let in nam je povprečno starost toliko znižal, da je pravzaprav tudi ta 30. In vse gre na 30 in upam, da bo še 30 let kole dober. Torej ja, danes kaj imamo, kaj smo imeli? Žganje kuha, to je nekaj, kar pravzaprav marsikdo več ne pozna in to smo pripravili skupaj z Dragorjevim projektom, ki je financiran tudi iz strani občine Kranjska Gora. Na tak komičen način smo pokazali, kako so nekoč po vasih kuhali žganje, pa kaj se vse zraven dogajali. Da tret pravil. Kako smo že rekli, ta voda, kako je to tret pravil? Ja, voda mora biti dosti odprta, ne? Da ga dosti hladi. Ja, voda mora biti dosti odprta, da ga dosti hladi, ja. To vidiš, to sem še pozabil. No, pa danes gdeš pa, da ga uskladali, ali kako? To vam pa je zelo manj divan. Drugač ima on vodo na česa, zdaj vuhka malo zaspava, veš. Aha, to se pravi, če zdaj jaz prav zastopam, bi jaz že kar dober šnaps lahko skuhal, ne?
folklora je tudi nastopila ne v narodni noši, v delovni noši in to namenoma nam reč. Ljudje so zelo veliko časih plesali, ampak niso bili pa čezmere praznično oblečen in danes je tudi ena taka prireditev, ki morajo najprej cel dan delati, ker je lepo vreme, potem pa zvečerna zabava. Seveda so nas potem še zabavali domačini, ki pa so domačini. Lavca siva je, roka trise se, kam je zdaj se to šlo, kot je nekdaj bilo. Sem bal zahajal rad, tam sem dekle imel, sam sem večik nje šel, in so zdaj poti, večniki jih ni, tam je zdaj se to šlo, kot je nekdaj bilo. Prejšnji teden so Bohinj zasedli kajakaši iz vse Evrope, ki so se v štirih tekmovalnih dneh merili za naslove najboljših na stari celini v maratonu. Tekmovanje je minilo v izjemnem vzdušju in lepem vremenu. Vtisi po končanem tekmovanju so zelo pozitivni. Kajakaški praznik so na Bohinjskem jezeru v četrtek odprli veterani iz vsega sveta, ki so se pomerili v različnih starostnih kategorijah. Skupaj jih je bilo 150. V naslednjih treh dneh so tekmovali mladinci in mladinke, člani in članice do 23 let, ter člani in članice v kajaku, v enojcih in dvojcih. Od slovenskih predstavnikov se je v mladinski konkurenci najbolje odrezal Jani Jarc, ki je v mladinski konkurenci kajakašev priveslal do 18. mesta. 18. je bil v članski konkurenci tudi naše glavno orožje na tem tekmovanju Jošt Zakrajšek. Zadnji dan sta se na tekmovališče od Slovencev podala mlada kajakaška dvojca Matic Ajdič, Jan Markel ter Žiga Sardoč, David Franca. Tekmovalca domačega kluba iz Bohinja Ajdič in Markel sta priveslala do 16. mesta, Koprčana Franca in Sardoč pa sta bila 17. Ob koncu prvenstva so bili s tem koncem tedna zadovoljni tudi organizatorji. Generalni sekretar organizacijskega odbora Jure Sodja je ob koncu dejal: "Ponosen sem, da smo v Bohinju uspeli organizirati tak dogodek. Oviri negativizma glede določenih stvari je bilo ogromno. Ponosen sem predvsem zato, ker so povratne informacije ljudi, ki so vključeni v tekmovanje, zelo dobre. Povratne informacije v prvi vrsti športnikov, v drugi trenerjev in vodij ekip in cele skupine mednarodnih sodnikov, ki vodijo tekmovanje, so fantastične. Navdušeni so tudi nad stranskim dogajanjem, ob prvenstvu je povedal Sodja in dodal, da bi si želeli še kakšnega gledalca ali navijača več. Misli so že usmerjene naprej. Želja je, da bi se Kajakaška zveza Slovenije, Kajakanu klub Bohinj in predvsem občina Bohinj usedli in potegnili črto pod tem dogodkom, potem pa, če bo volja, tudi vložili kandidaturo za svetovno prvenstvo leta 2020, še dodaja Jure Sodja. Zdaj pa poglejmo še, kaj nas čaka v prihodnjem tednu. Letos obeležujemo stoletnico od začetka Soške fronte, enega najbolj krvavih prizorišč Prve svetovne vojne. Tej obletnici se bodo poklonili tudi v Liznikovi domačiji v Kranjski Gori, kjer bodo v četrtek ob 19:30 odprli razstavo z naslovom V zaledju Soške fronte. Razstavo bo odprla ministrica za kulturo Julijana Bizjak Mlakar. V knjižnici v Kranjski Gori bodo prihodnji teden od ponedeljka do petka potekale delavnice za otroke z naslovom Zakladi iz plastike. Delavnice bodo potekale med 11:30 ter 13:30.
Društvo prijateljev mladine Dovje Mojstrana za osnovnošolce v času poletnih počitnic pripravlja v naslednjem tednu različne delavnice. Otroke čakajo tudi tematski izlet, obisk muzeja, orientacijski tek, labirint, ustvarjalne delavnice, kjer bodo izdelovali ptičje hišice in podobno. Delavnice bodo potekale med 9 in 13 uro. Tudi prihodnji teden bo živahno na trgu na Gorici pred Kranjskogorsko cerkvijo. V torek bo nastopila citrarka Carmen, dan kasneje bo koncert Green Eyes, v četrtek pa nastopa Exeter School. V petek bo koncert Juana Vasleta in pianista Ivana Vombergarja. Vsi koncerti se začnejo ob 20:30 minut. Prihodnjo soboto bo v Kranjski Gori pri hotelu Kompa zaživela dežela Kosovirija. Med 14. in 20. uro se bodo vrstile predstave na odru, zanimive delavnice, zabavno tekmovanja in kosovirske vožnje. Tako, drage gledalke in dragi gledalci, to je bilo vsem za ta teden. Kronika tedna se odpravlja na krajše počitnice, tako da se ponovno vidimo spet 9. avgusta. Do takrat pa uživajte. Nasvidenje.